Danes boste spoznali merodando, še posebej pa se priporoča, da to tudi preizkusite, kajti sama izkušnja je neverjetna. Tole testiram že nekaj časa tudi sama in pa na različnih vikendih in aha momenti se dogajajo. Danes je v naši družbi Blaž Bertoncelj, lepo pozdravljeni, dobrodošli. Pozdravljeni. Zdaj sami ste zares strokovnjak na mnogih, mnogih področjih, od somatike, učitelja joge in veliko, veliko drugih nazivov, pa tudi avtor merodande, ki je predvsem primerna oziroma mogoče najbolj zanimiva za tiste, ki imajo že kakšne bolečine v hrbtu. Tako je, ja. Mnogokrat imamo danes bolečine v hrbtu zaradi neprimernih drž, ki so dolgotrajne. In največji problem, ki ga vidim pri sebi in pri drugih ljudeh v drži, je, da če ponostavim, da je sprednji del telesa preveč zožen, skrajšan. Ne? Uh-huh. Torej gre za to, da smo prekomerno nagnjeni naprej z okroglimi hrbti in ta merodanda, ki ni sam pač lesena deska, ampak je specifično oblikovana deska, kot lahko vidite, pod posebnimi koti, zlasti zato, da vzpostavi ledveno krivino v ledvenem delu. In to je ta del ob tvoji desni roki. In gre za to, da ta del hrbtenice bi moral imeti idealno čez dan to krivino, tako imenovano lordozo. In ta deska vzpostavi to krivino, ko se uležemo vanjo. Ne? In ne samo to, odpira tudi prsni koš, ne? Ker če je zaprt trebušni del in prsni koš, recimo v jogi in vajah je dobro za to delati ekstenzije, da aktiviramo hrbtne mišice in da gremo v nasprotni položaj, ampak ta deska na pasiven način to vzpostavi. Se pravi, da ne delujejo moje mišice, da sem v tej odprti legi, ampak da se lahko mišice sprostijo in vseeno gre v kostje v te krivine. Ne? In, se pravi, je to neka taka telovadba za lene? Recimo, sproščanje za lene z elementi dobre drže, ker sicer za dobro držo moraš vadati, moraš aktivirati mišice. Kot sem sama prebrala in se tudi informirala, odlična zadeva, ki kompenzira to naše sedenje, torej pretirano sedenje, ampak tudi sicer ali bo pomagala ljudem, ki že imajo bolečine v hrbtu? V večini primerov da, izpostavil bi edino eno kontraindikacijo v primeru spinalnih stenoz, to je poleg hernije diska z drsom medvretenčnega diska, dost pogosto lahko bolenje v primerih večjih težav v ledvenem delu in takrat se spinalni hrbtenični kanal zoži preveč in mnogokrat so te ekstenzije, torej povečana ledvena krivina kontraindicirana in to dejansko tudi boli, če povečamo. Zato v tem primeru pač bi bilo to lahko kontraindicirano. Kompromis bi bil, da bi dal pod zadnico, ko se uležem na to desko, odejo. Zato, da zmanjšujem potem sicer prekomerno povečeno krivino za moj primer. Ampak za tiste, ki imajo pa hernije diskov, v večini primer herni je pa so dejansko ekstenzije zaželjene v ledvenem delu, se pravi želimo vzpostaviti ledveno krivino, zato je zelo dobro. In za te netipične bolečine v hrbtenici, sploh ko recimo zdaj pomladanski čas, ko delamo več na vrtu, ko težko se zognemo, da nismo nagnjeni tok naprej ne? In pol težko se dvignemo, ne? Odvisno od hrbtenice. Pol je to super protiutež, ne? Nekaj delaš v bolj prisilnih držah in potem 5 do 10 minut se uležeš za odprtim sprednjim delom telesa. In hrbtenica je zelo hvaležna, ko se podaljša. To je poanta. Dejansko ti sprednji del telesa in celo hrbtenico podaljšaš in hrbtenica ima to rada, ker je manj pritiskov na živčeve. In v jogi govorimo, da grejo pol čakre v optimalno lego. Ko imaš to optimalno, pokončno, vertikalno držav, ne, nisem, da lepo zgledaš odprt, ampak dejansko energijska pretočnost je boljša. Tako da je treba vzeti to v zakup tudi, da na to zelo dobro vpliva. Ne. Kot si ti rekel, da imaš aha efekte. Aha efekte imaš takrat, ko si notranje receptivan, bolj odprt. In to je povezano z držav. Je zelo težko, imam neke inspirativne aha efekte v sebi in življenju, če sem v tej bolj depresivni zaprti drži. Ne. Wow. Torej, deska za pomoč pri razbremenitvi hrbta, torej za neko kompenzacijo za sedečim načinom življenja, zaradi katerega vsi v resnici trpimo, tudi midva tukaj le sediva na koncu koncev, in pa tudi za uravnavanje čakr. Se pravi, čist holistična zadeva. Lahko gledava tako, absolutno. Uh-huh. Zato Azi je vedno podarjen za vse tehnike, sploh pomembnejše tehnik meditacij in notranjih tehnik, ki jih delamo, mora biti pokončna hrbtenica. Ne? Ker so v starih časih
včasih razumeli to izkustveno, danes vemo bolj tudi znanstveno, zakaj je to pomembno. Ne? In po drugi strani tudi super vpliva na dihanje. To jaz vedno spostavljam, ko poiščeš nov prostor v hrbtenici, kar ta deska omogoča na pasiven način, se trebušna prepona, funkcija prepone zboljša, zato ker je več prostora med spodnjim delom reber in medenice. In v te deski si v blagi ekstenziji in točno to omogoča. Se pravi, za dihanje super in dobro dihanje, na kaj vpliva, zmanjša stresa. Ne? Odlično, torej za zmanjševanje stresa, to je pa zelo pomembno. Zdaj, sama sem našla svoj najbolj priljubljen način uporabe. Sicer prej nikoli ljudem nisem priporočala meditacije v ležečem položaju, ampak meditacija v ležečem položaju s to desko je pa perfektna optimizacija časa in pravzaprav za res multitaskinga. Ja, res je. No, v tradiciji joga obstaja meditacija na tleh in to se imenuje nidra joga, a ne? Kjer želiš ostati buden in iti v globe stanje zavesti v ležeči legi. Izziv je, da lahko zaspiš. A ne? In mogoče ta deska lahko to pomaga, ne samo da reorganizira hrbtenico, ampak ker je prijetno odprt tudi prsni koš, vemo, da blaga odprtost prsnega koša lepo omogoča boljšo budnost uma, kar je nujno pomembno za notranje procese meditacij. Torej, namen je, da gremo na tla? Primarno ustvarjanje, da se to uporablja na tleh, tako. Iztegnenih nog, če mi je to prijetno in če je manj prijetno v ledvenem delu raje, skrčim noge, ko ležim na tleh. Da se tudi uporabljati na določenih stolih, kjer pa potem ni podarjen to, da se prsni koš odpre, ampak da je vzpostavljena ledvena krivina. Nekatere naše stranke uporabljajo in je zelo koristno v avtomobilu tudi, ampak spet odvisno od tipa sedeža. Tako da na tleh je ustvarjena primarno za vse ljudi za na tla in na stolih pa odvisno malo od vrste stola. Je treba malo paziti. Ampak gre za to, da je medenica malo naprej in je ta ledvena krivina malo znotraj in ta deska to dejansko omogoča. Ne? Ta deska je narejena iz lesa, to je pomembna informacija, ne? Vse je čisto naravno iz lesa, tako je. Ja. In ker ima kompliciran postopek, ravno zaradi teh krivin, po zelo velikim pritiskom je to vtisneno. In mi smo to uporabili zdaj kot pod blagovno znamko Merudanda. Merudanda pomeni hrbtenica v sanskrtu. Zato ta izraz. Tako, v jogijskem jeziku. Ja. Krasno. Že smo slišali, da je tole nekaj odličnega tudi za znižanje samega stresa, samega nivoja stresa, zaradi katerega vemo, da imamo kaj 80% vseh težav. Ja. Zdaj, na kakšen način? Zgolj zaradi dejstva, da si vzamemo 10 minut časa, pa se uležemo ali še zaradi same postavitve hrbtenice? Tako, večplastno, ne? Ker tudi stres je večplasten. Na telesni ravni bo manj stresa v hrbtenici jasno, ko bo do postavljene optimalne krivine ne, in ni so ob hrbtenični mišici ali pa trebušne preveč napete. A ne? To je en faktor, ki vpliva. Ne? In drugi del, ja, da se vzamem čas za sebe, že ta je kot nek ritual, a ne? Ker tudi meditacija pa neke prakse, ki jih imamo za sebe, so v bistvu rituali. A ne? In to lahko pravim kot ritual. Se uležem, v jogi to imenujemo šavasana, zato da se prepusti teža telesa, in v tem primeru se vretenca hrbtenice prepustijo sami podpori. In to vpliva ja, antistresno, zlasti potem, če mi uspe izboljšati funkcijo dihanja in aktivirati trebušno prepono, ko sem prej rekel, ko se sprednji del telesa odpre, trebušna prepona bolje deluje. Trebušna prepona pa, ko se dobro premika gor in dol, ne samo da zboljšam dihanje, ampak aktiviram živec vagus. To je dokazano danes in ta je odgovoren za sprostitev. Tako da dejansko več plastno. Ne. Hrbtenica reče hvala, ker je odprta, potem prepona bolje deluje zaradi odprte drže telesa in zaradi dihanja in boljših izdihov in delovanja prepona se ta stresni odziv zmanjša. In zato potem preko telesa dostopam do uma in se tudi um bolj umiri. Ja. In teh 5 minut, 10 minut na dan s kakršnimi koli tehnikami se ukvarjamo in pač ena možnost je ležanje na temu, je na tej deski je kot neka higiena, dnevna higiena, kjer odstranjujem odvečne napetosti. Ne? Vsi smo navajeni se umivati vsak dan, seveda. Ampak kaj pa ta sprostilna energijska dnevna higiena? In vsi rabimo vsaj 10 minut na dan nekaj, kar je za nas primerno.
Hvala lepa za vse te besede. No, sama nikoli nisem imela težav s hrbtenico, lahko potrkam na les, ampak vendarle uporabljam tole, krasna zadeva. Na kakšnem od naših dogodkov boste imeli možnost, da to preizkusite in sami doživite ta aha moment, sicer pa lahko tole najdete tudi na klepetobkavi.si. Torej, deska za hrbtenico Merodanda, tako boste lahko našli. Kakšno informacijo več pa dobite tudi na 026200230. Preizkusite in zares doživite, doživite ta razteg. Ena taka deska vpliva na toliko različnih stvari. Še enkrat si preberite, kaj vse na klepetobkavi.si. V moji družbi je bil Blaž Bertoncer. Hvala. Hvala lepa.